Zdravljeni. Minulik konec tedna je zaznamovalo Antonež Ščurkarija do Na Kogo. Organizatori so se potrudili, da je dogodek, čeprav je potekal virtualno, bil zelo odmeven. Vse skupaj se je začelo z Maša v Kžrkvi sv. Bolfenka na Kogu. Tradicionalna Maša, ki na Kogu poteka v tamkajšnji križnici sv. Bolfenka na Antonovo, je posvečena živim in mrtvim prašičerejcem ter zdravju pri živini. Tako kot vsi dogodki v teko praznične nedelje, je Maša potekala virtualno. Daroval jo je Salezijanski dohovnik Petr Putnik, ki svoje Salezijansko delo že šesto let opravlja v vržeju kot direktor za voda Marijanom in je predstojnik Salezijanske skupnosti vržej. Hvaležnost, zaupanje in veselje so tri lasnosti, ki človeka izpopolnijo, je svetoval v svoji pridigi, ki daje misliti. Dovolite, da vam podelim nekaj misli za spodbudo ob današnjem prazniku. Praznujemo torej god svetega Antona Poštavnika, enega najbolj priljubljenih svetnikov v naši državi. Njegovo zgodbo že vsi poznate, najverjetnije. Vemo, da je nekako oče meniškega življenja poščavi. V svojem življenju se je srečal s trenutkom, ko se mora odločiti, kaj je tisto v življenju, ki ga bo pripeljalo do sreče, kaj je tisto, kar ga bo zapolnilo, da bo srečen šel skozi življenje. In spoznal je to, da je njegova pot v tem, da se posveti Bogu, da se posveti bližnjim, najprej pa da gre v samoto, ker bo sam napolnil baterije, tako po tolačaju povemo, da bo napolnil baterije, da bo lahko potem tudi drugim dal. Glej, ta on je bil poklican, poklican je bil, da gre svoje pot, torej v Poščavo in da je tam postane tudi potem učitelj, tem menihom in obiskuje te brate, ki so bili poščavi. Ampak to je bil on, to je bil Anton, jaz sem Peter, vi ste mogoče Jože, Franc, Mitja, Marija, Števka, ne vem, vsak izmed nas je poklican na svoj način. In glavno vprašanje je v življenju, življenjska naložba, ali bom v življenju odkril, kaj je moja poklicanost v življenju in ali bom zmogel to tudi živeti. Ponavadi rečemo za tiste, ki najdejo to življenje, prav ta je pa srečen človek zato ker je najdot tisto, kar je hotel oziroma kamor se je čutil poklicanega in potem tudi delo ni težko. Vse gre z lahkoto, če najdeš svojo poklicanost. In ko sem razmišljal, kaj bi vam danes položil na srce, zato da bi lahko mogoče en korak bliže naredili k tej poklicanosti, da bi lažje odkrivali svojo poklicanost in sem se odločil, da vam bom povedal samo tri besede. Tri besede se še da zapomniti, bi jih petnaštelje že mal težje. Če pa tri besede rečem, se pa to da zapomniti. In gledajte, prva beseda, ki bi jo danes izpostavil in, in vam jo res iskreno polagam na srci, je hvaležnost. Uh, ta beseda bo za vas, ki delate na kmetiji, ki delate na polju, nekoliko lažja, zato ker veste, da nobena stvar ni samo po sebi umevna. Namreč današnja družba ima kar veliko težavo v tem, da veliko krat sprejemamo stvari kot samo Posebej umevne, pomeni ne znamo videti, da ni kar samo zraslo, da ni nekdo kar sam nekaj naredil, ampak je moral za vsako stvar nekaj stati in nekaj narediti. Veliko krat, ker nismo hvaležni, ne znamo več videti majhnih stvari, vsakdanje stvari, ne opazimo več tistih majhnostih ki človeka razveseljuje. Vse veste, da človekova sreča ne gradijo tiste velike stvari, ampak majhne vsakodnevne stvari iz dneva v dan, če jih opazimo, če delamo na njih, potem smo tudi, bomo rekli, zadovoljni, uspešni in tudi hvaležni. Upam si reči, da je tudi hvaležnost ena najbolj osnovnih molitev kristijana. Glede na to, da mojo mašo za vas, predvidevam, da ste bolj ali manj kristijani. In gledajte, koliko kristijanov se ubada s tem, a sem zmolil dovolj, če našel, Ali sem zmolil dovolj rožnih vencev? Prav je, da jih, ampak menim, da je ena od osnovnih molitev hvaležnost. Človek, ki zna biti hvaležen, bo dober. Človek, ki je res hvaležen, ne more biti slab. Zakaj gre? Gledajte, gre za tisto osnovno hvaležnost v življenju. Hvala, ker sem zjutraj vstal, po meni noge mi delajo, gledam, vidim. Uh, zjutraj uh, lahko nekaj pojem, pomeni mi prebava dela, nisem posebej umevna, da sem zdrav. Se usedem v avtomobil, vozim, pomeni, da vidim, da slišim, da mi motorika rok in nog dela. Zjutraj, poslušte, ena mojih najlepših molitev, pa ne se mi smejati, ampak res, ko sem kot duhovnik, vsak misli, da najprej zjutraj brvir molim. A veste, katera moja najljepša molitev in najbolj prva molitev ponovadi pod tušem jutra? Ko rečem Bog hvala za toplo vodo, hvala za toplo kopalnico, hvala za svežo priložnost, za brisače, in je najljepša molitev, ki se začne v začetku dneva in skoraj ni dneva, ne da bi rekel hvala za to. In vidim, kako vam dan drugačen, če znam biti hvaležen zjutraj za tiste najbolj banalne, najbolj osnovne vsakdanje stvari. Ne vem, bom rekel tudi hvala za človeka, ki me je ubil, človeka, ki me je poljubil, človeka, ki me je potolažil, ki se veseli z menoj, a pa tudi ko se kregam z njim, sad to vam človek, a ne, je hujše, če nimaš nobenga niti za kregat se, je šazmira boljše, ko pa če nobenga ni. Hvala, da lahko delam, da lahko športam, da lahko igram neko glasbilo. Hvala, da lahko počivam, da gledam televizijo, torej, da imam tehniko, da imam elektriko, da imam računalnik, da imam internet, da lahko komuniciram tudi v tem času, ko je tako kot je. Koliko stvari je takih, za katere sem lahko hvaležen in jih imam veliko krat za samo po sebi umevne. Še tole bom rekel: glede, Ni sreča tista, ki te naredi hvaležnega hvaležnost je tista, ki te naredi srečnega. Oseba, ki je hvaležna, bo tudi srečna. Upam si reči, da je hvaležnost tudi proti strup, proti ošabnosti, nadutosti, prevzetnosti in da je prav hvaležnost tista, ki naredi človeka preprostega, spoštljivega in odpuščajočega. Seveda hvaležnosti se moramo pa tudi učiti najprej s tem, da se ustavim, da znam opazovati in da znam občudovati. Vam povem, ena lušna zgodba se je zgodila pred nekaj leti, uh, kraj Sivnica, Štajerska tam čisto psa, uh, ima jo vsako leto tako imenovano Salamjado, In tam se zberajo kmetje, živinorejci, prenesijo svoje salame, razumete, tiste narezane, fine, dobre, da se ti kar sline sedijo, ko vidiš. Ampak gledajte, kaj se zgodi? Oni to obvladajo, da opišajo okuse in značilnosti teh salam. In bil en gospod, malo tako psiholog, pa je rekel tem kmetom, je rekel poslušajte, a mi znaš na štet oziroma koliko detajlov teh nijans neka salama znaš na štet, prosim. Preveri, poskusi in naštej. A veste, da jih je naštel 24, 24 nians, salame, v čem je kvalitetna. In potem ta psiholog vpraša: No, zdaj pa prosim, aj me lahko našteješ pet lasnosti, dobrih lasnosti tvoje žene. A veste, da ima probleme? A veste, da ima težavo? Pomeni tisto, kar vidiš za kar se potrudiš, kar opazuješ in kar občuduješ najdeš, za kar bi se lahko zahvalil. Evo to je to. Oprostite, če sem vam tako primerjala, ampak zelo konkretna. Druga beseda, ki bi jo danes položil v vaše srce je zaupanje. Trdno verjamem, da nihče izmed nas ni po naključju tukaj, v tem kraju in v tem času. Če živimo v tem kraju, v tem času, pomeni, da nas je nekdo želel tukaj. Če živimo v tem, času, v tem kraju, pomeni, da nam je nekdo v zgodovini človeštva ponudil prav ta trenutek življenja, ker ima neko poslanstvo za nas. Pomembno pa je, kot sem že v začetku rekel, da bi vsak izmed nas zmogel odkriti to poslanstvo, ki ga imamo. In kaj pomeni to zaupanje? Pomeni to, da jaz naredim po svojih močeh maksimalno kar lahko. Pa krati, da sem toliko svoboden, da rečem Bogu, lej, do tukaj jaz morem, naprej pa ne morem več. In to zaupanje prepuščam tebi. Do tukaj, tisti, jaz sem s kmetodoma, zato kar dobro poznam stvari, ogromno kmetij imamo, ampak hočem reči, vemo, oče iz Mrereke, brat iz Mreke, do tukaj lahko mi naredimo, več pa ne moramo. Tukaj pa lahko samo zaupamo ali bo Bog poskrbel za nas ali ne bo. In upam si reči, gledajte, oseba, ki naredi po svojih močeh in drugo prepusti Bogu, ga Bog ne bo pustim na cedilu. Zakaj ne? Ker ga je On postavil v ta čas, v ta prostor, v to življenje, ker mu je On dal to delo, ki ga upravlja. In verjemite verj, mi, da te Bog ne bo razočaral. Če mu bomo zaupali, če mu bomo prepustili, bo On nekako poskrbel, da bomo prišli tudi do srečnega cilja. Tudi takrat, ko se nam zdi, da nam, je, da nam je vse splavalo po vodi, da se nam je vse sesulo, da bo vse propadlo, gledajte, oseba, tudi ki se mu to, zgodal, to dogaja, da ima občutek, da mu vse propada, če ta oseba še vedno izroča te stvari Bogu in zaupa, verjemite mi, da bo Bog naredil nek scenarij, po katerem bo tudi tebi nekako dal tako, da bo prav o tu supam reči. Taka lušna prispodoba mi, o tem govorim, veste katera, navigacija, Garmin, navigacija, ne? Mi ko se odpravimo na pot, utipkamo na slow in potem se vidi, da nas pot vodi. Ampak kaj naredi navigacija, ko mi izberemo metrotijo drugo pot? Eno besedo reče, preračun, bravo gospa, preračunavam reče tabela, kaj to po meni, iščem ti drugo pot, To povezujem z zaupanjem v Boga. Gledajte, ko mi v življenju falimo, ko se zmotimo, nam bo Bog, kako je navigacija, zmeraj rekel, Petar, preračunavam, da ti bom drugo šanso. Če si tukaj se zmotil, če si tukaj naredil napako, če si tukaj padel, lej, ti ponujam nova možnost za to, da boš lahko prišel do mene. V to verjamem stoprocentno, da bo Bog poskrbel, če bom jaz, če bom jaz mu prepuščal kot navigaciji prepustimo, da nas ona vodi, ona je tu če gre malo po svoje, verjamem, da bo tudi Bog rekel, Petar preračunavam in dam ti novo šanso za to, da bi lahko prišel do cilja, ki si ga zastavil. In tretja beseda, ki vam jo danes polagam na srci, je pa veselje. Pa to ne pomeni veseljačenje, ampak tako zdravo, prisno veselje, ki izžareva iz človeka. Uh, smo v času, ko se zelo borimo s epidemijo, Vemo, kako je virus nalezljiv, še posebej ti novi sebi pravijo, da so še bolj nalezljivi. Ampak veste, kaj vam povem v to lažbo, da je veselje še bolj nalezljivo od vsakega virusa, verjente mi. Ker če je oseba, ki je z vami, pa ima en naboj v sebi, ima veselje, ima energijo v sebi, prej ali slej se to razseje med druge. In to si upam reči. In zdravo veselje je tudi dar, ki ga imamo. Enega pač nimajo toliko, enega pač zelo veliko. Ampak vprašanje je, ali s tem darom tudi jaz živim ali kaj naredim, a ta dar se jeme druge ali veselje se jeme druge ali ga samo za sebe šparam. Dejal bi še celo tako, da je veselje ena najboljših začimb za dobre odnose, za dobro komunikacijo in za zdravje. Pravijo, da tisti, ki se veliko smejejo, odle živijo. Pa še nekaj pravijo, tisti, ki so veseli. So tudi bolj uspešni. Pa še nekaj rečejo: tisti, ki so veseli, tudi lažje umrejo. Smešno, ampak resnično, zakaj? Ker vesel človek je v sebi svoboden, ni navezan, ampak prepušča. Zmeraj najde najboljšo varianto, zmeraj najde nekaj optimističnega. In gledajte, veselje je tisto, ki poplemeniti vsako naše dejanje. Dejanje, ki je narejeno z veseljem, je čisto drugačno, ima drugo moč, ima drugi naboj, kakor tisto, kar je narejeno s pasivnostjo. Veselje torej daje naboj. Mnogi fantje dekleta, Posled, še posebej tisti fantje dekleta, ki še nimate svojih bodočih uh, sopotnikov, pa jih iščete, pa se tako iskreno želite, pa se tako trudite, kaj bi naredili za to, da bi nekoga ujeli, ujeli pardon, nekoga osvojili, nekoga nagovorili, da bi se odločil za vas. Slušajte, ni je boljše stvari, ki naredi človeka privlačnega, kot je veselje. Vesel človek privlači druge ljudi, vesel človek vleče nase. Pozitivno opomenimo se, da seveda ne, Pa to ne pomeni, da bi morali igrati veselje, ampak da vsak dan nekaj naredim za to, da bi lahko bil vesel, da bi živel z nabojem življenja. In potem ni več težav, karkoli delaš. Ko si vesel, zadovoljen, delaš, pa tudi če moraš cel dan gnoj kidati, ima ni težav za to, ker veš, zakaj to delaš, ker si se odločil, ker to narediš z veseljem. Zanimivo je, da je Janes Bosko, to je naš ustanovitelj, ustanovitelj Slajdancev rekel: Hudič se boji veselih ljudi. Ha, stari, dobra. Hudič se boji veseli ljudi. Če se hočete rešiti hudiča, bodite veseli, pa mu dajte kaj s tem. Oprostite, da tako rečem, ampak sem, mislim resno. No? Skratka, gledajte, s tem počasi zaključujem, drage brate in sestre. Ne pozabite, da je veselje tisto, kar naredi človeka privlačnega. In če je človek vesel, si ljudje preprosto želijo njegove bližine. In danes. Ko smo tukaj na ta dan, tako velikega človeka, Antona Puščavnika, čeprav nikjer to ne pišem, ampak jaz sem bil pripričan, da je znal biti hvaležen, da je znal zaupati, apsolutno, ker se ne bi upošteval v samo to, in da je v sebi gobil veselje, ker je toliko in toliko ljudi prihajalo k njemu, zato da bi se duhovno nahranili, zato da bi imeli eno moč v sebi, v svojem srcu in da bi kakšen dober korak v življenju naredili. Tako, zaključujem, dragi bratje in sestre, upam, da ste uspeli spremljati, tri besede, torej hvaležnost, zaupanje in veselje. Garantiram, če ne verjamete in če ne bo res, lahko izdelek vrnete, šalim se, ampak resno mislim, tisti, ki se odločijo, da bo znal biti hvaležen, ki bo zaupal in bo znal biti vesel, verjamem, da bo lažen naš v svoj smisel življenju, da bo bolj miren, In da bo nekako lažje šel skozi življenje, tudi z boljšimi odnosi. In odločil sem se, da to sveto mašo danes darujem prav za ta, za ta namen, za vsakega izmed vas, da bi našel te tri besede in izmogel živeti v življenju. Ste me približno razumeli? Amen. Duhovnikove besede so tako predstavljale prijetno popotnico skozi praznični dan na Kogu, kjer se je že takoj po maši začelo dogajanje na Antonovi tržnici. Antonova tržnica, ki jo je organiziralo društvo Antonovanje na Kogu pod strogimi epidemiološkimi predpisi, je predstavljala devet ekoloških ponudnikov, ki so ponujali vrsto domačih dobrot. Že od devete ure dalje pa so se začela celodnevna virtualna dogajanja iz Antonovega studija v prostorih mladinskega centra v Ormožu. V času antonovanja se pravzaprav vse vrti okrog prleških črk oziroma kašastih klobas, za katere velja, da jim je prav antonovanje na kogu prineslo novo slavo, čeprav so že odnegde specijalen produkt prleških kolin. Poznamo črne, sive in bele, odvisno od nadeva, vsaka zase pa lahko predstavlja izvrsten kulinarični užitek. V soboto, že dan pred Antonom, so jih na veliko pripravljali v restauraciji folku v središču Obdravi, čurko ljubci pa so jih kar dva dni imeli možnost vzeti za sabo. Čurka to go, so rekli. Seveda pa jih je bilo možno kupiti tudi na Antonovi tržnici. V zadnjih letih tako čurke postajajo vse popularnejša jed. Čurka, eh, ja, ja, ja. Letos, posebno po celi Sloveniji, bomo rekli, vse kakšne te klubase, čurke, krvavice, bilo kako jih imenujemo. Eh, dobro, dobro prodajajo, tudi so kvalitetne in zelo v ponudbi, tudi na vseh tržnicah. So na eni strani čurka kot lokalni, lokalni sezonski izdelek zdrav, na drugi strani pa nekoč so bila romanja, danes pa sprohode, pohode, rekreacija, tako da se pač v obliki, bom rekel, v sodobni obliki življenja, hvala Bogu, počasi vrača v stare tire. Koliko stojnic se danes tukaj predstavlja? Devet stojnic, uspeli nam je devet ponudnikov eh, zbrati eh, in z mislijo eh, svetega Antona, eh, bom rekel, potem eh, eh, promocijo lokalne hrane, eh, smo tukaj in pričakujemo tudi pozitiven odziv od kupcev. Antodovo tržnico smo obiskali malo pred deveto uro, takoj po zaključeni sveti maši, ko se tržnica še ni raživela. Pa kljub temu je že dalo slutiti, da se bodo stojnice šibile in da obiskovalcev, glede na ponudbo, ne bo manjkalo. Po maši je bilo še kar nekaj časa za klepet z duhovnikom, ki pravi, da ni prvič na kogu. Uh, hvala za dobrodošlico. Nisem prvič, da sem pa drugič. Lansko leto sem že bil tukaj, prav na Antonovanju, in bilo je fajno, ker je bilo veliko ljudi, letos pač nekoliko drugače. In kakšno je vaše sporočilo recimo, ob tem prazniku, ki seveda kogúčanom in okoličanom zelo veliko pomeni? Glede, glede na to, da sam prihajam iz velike kmetije, šta je res zapotnice, mi kmetijsko delo veliko pomeni. In to, kar sem tudi že prenašal, je, da se zavedam, da do neke mere človek lahko naredi, drugo pa prepuščamo Bogu. Ne? In zato ta praznik se mi zdi tako pomemben, da tudi kmetje se ustavimo, pogledamo svoje življenje. Kaj tudi Bogu izročamo, na koncu, in sveti Antonij je pač glif preprošnik za kmete, za delavce na nivih, za delavce v naravi, za živinorece in podobno. Ne? Zato mi je ta praznik dragocen. Gledam Tudi s temi očmi, kot otrok kmečke družine. Uh, Verjamem, da tukajšnjem kmetom to veliko pomeni, ker zelo spoštujem njihovo delo, gvarjanje. Namreč na kmetiji ni dneva, ni nedelje, ni praznika, ko ne bi bilo treba poskrbeti za živino. To je pač naše delo in to je bomo, kar velik nahrtnik, ki ga nekdo vzame na svoje rame, ko se odloči za kmetijo. Tako da zelo spoštujem. Lansko leto sem že bil tukaj, namreč uh, kar nekaj let sem že pomagal pri svetem Miklaužu. Na domeščene, za božič, za veliko noč. Potem enkrat sem imel uh, skupino Birmancev iz Skoba in iz Meklaža, v Vrčevi, na Dvoholnem vikendu in smo se takrat nekoliko povežili tudi z gospodom Župnikom, in lastno je to me on povabil. Letos pa me je povabil gospod Ivan, ki sodeluje v tem društvu uh, uh, Antonovanja. Uh, povabili so me, pa sem nekaj prav pridem. <laughs> Ste Salezijanski duhovnik, kaj to pomeni? Srcianci imamo posebno karizmo za delo z mladino. Poznamo več vrst redovnikov, kot so slovenci, capucini, cisterciani, kartuzijani, frančiskani, jezuiti in tako naprej. Vsaka ta družba, redovna družba, ima svoje poslanstvo. Naše srceńsko poslanstvo je predvsem delo z mladino in z družinami. Želimo vam veliko zanosa pri vašem delu in torej, da bi čim, bolj, čim dlje ne, opravljali svoje poslanstvo. Najlepša hvala, pa tudi vam želim enako, pa tudi vsem, ki so z nami ta trenutek povezani. Želim, da bi bili uspešni na tistem področju, za katerega so nekako poslani v tem času, v tem svetu. Ob 9. uri pa se je tudi začelo virtualno dogajanje v Antonovem studiu, ki je bil pripravljen v prostorih Mladinskega centra v Ormužu. Treba je povedati, da so člani društva Antonovane sami poskrbeli za tehniko, ki je omogočila prenose v živo, ki ste si jih lahko ogledali na Facebooku. Tako je v času našega obiska že potekala komunikacija s spolujočimi kogovskimi šolarji. Skupaj so se pripravljali na koline, iskali prašiča, recitirali, risali in debatirali na temo tega velikega domačega praznika. Sicer pa je dan prinesel še zanimive goste, javljanja skoga, kuhanje s kuharji zo vseh koncev Slovenije in drugo. Povzetek dogajanj je po prespani noči, dan po Antonovanju, podal koordinator prireditve Ivan Škrlec. Pravi, da je k dobremu odzivu pripomogla tudi predstavitev desetletnega delovanja Društva Antonoma na Kogu, ki smo jo pripravili v predzadnji oddaji v Tribunalu. E, dobro, den. Ja, strašno dobro je bilo. E, jaz mislim, da smo pred enim, dvajma tednom, na gor na Koguju povedali za odajo, e, strašno veliki meni je bila ta odaja. E, imamo en takšen lepi, prepi, prepi spomin na našo desetletnega delovanja. E, To je bil korak naprej. Te so se pa samo nizale dogodke od tistega tedna, naprej, prvič mešal živo izkoga. Spravite eno takšno tehnološko stvar, na kogor je bil strašno veliki izziv. Interneta, veste, kaj nimamo. Če naj bilo ekipe, kabelske televizije, vas, ne, ki ste tam prišli zmrzovati za ran ob sedmih v, v crkvi, če naj bilo takšnega dobrega župnika, če naj bilo vseh tistih, ki so pomagali, orga, organista in vsega tega, takšnega zalogaj ne mogli narediti. Ne. In že za ran, kdaj se je začelo, se je znalo, da je dogodek jo lep. Že, že en dan preteklo je bilo zanimivo, ne, ker samo delovanje z tem centrom ponovne uporabe, z društvom pokojnicem, da smo šli na, na teren, da smo razstavljali, da smo dali slike dejansko na internet. Pa so določeni ljudje videli domačije, stare ljudi, ki so zdaj dejansko od, na nek način odcepljeni od, od dogajanja. To, to, to se ti nekako nekak v zadnji opomin, pa rečeš, da je bilo dobro, je bilo, naredili smo veliko dela. Na delo nadela pa je bila nedelja, ne, na delo se je že začela na koge gor za čurkami, bilo strašno fajn, obisk strašno lepe, resen, mlede so se sprahali gor. Virtualne svete pa so nas lahko spremljale. Da, ja, tehnične težave so, rekli smo, da smo se večili, vsi smo se nekaj naučili, internet imamo slabe, kaj naj rečem, to je zdaj naša infrastruktura, novo, vsi gočimo, imamo asfalt do hiše, zdaj vidimo, kako bomo mogli imeti internet do hiše, če bomo števili, djeca šolate, če bomo števili službe upravljate, hiter internet. Dajmo reko, dobre računalnike, ampak hiter internet je tisto, kar mora vsaka hiša imeti. Dessa so sodelovali. Uh, bomo ponovili še to, da je vse v redu, to Bogan, Antonius, to Bogan. Bo ne vem, kako mu temu rekli, uh, to je veki korak. Uh, mislim, da bomo 25. imeli še podelitev nagrad, pa te smo potrudili, da bomo internet imeli boljši. Pa malo drugače bomo noter, pa pa bodo vse dajce malo zapopevali, da se je pa dogajalo. Največji izziv je bil tudi, mislim, največji, velik izziv je bil tudi, kako kuline predstaviti v virtualne svet, kako predstaviti Gudeka. Kako predstavljate to, kar je gude, kaj treba zaštihati, kaj krvijo dobi za čurke? Malo smo provali, odzivi so bili različni. Voditeljica Urška nam je skoraj pod mizo zlezla, ki je na neki vegetarijanke, ne, čisto razmišlja, pa gude, kaj klate, ne, pa čeva, razpravljate. Pa ja, izzivi so takšne, takšne stvari delate. Te pa naprej kuhare, ki so pa rekli, pokažite. Bratoš, črn, resen mojstre, Jože, Rozman, kritik, ne, so rekli: Pokažite, kako se, kak se, kak se dela hrana, pokažite, kak se dela prava hrana, kaksa se dela domača hrana, mi bomo to podprli, mi bomo krv pekli, mi bomo čurke delali, mi bomo jedra delali. Bratoš je celo z možgani prišel, sirovimi možgani, razložil, kak se sirovimi možgani delajo in tako naprej. In to je vrhunska kuhanja. Ne? Postavili smo vrhunsko kuhanje v en e, prostor, slovenski prostor, e, in to vrhunsko kuhanje je začenjalo z čurko. Ne? Ti neki mojstri so se spominjali e, čurka, čurka sen, čurka gor, čurka dol. E, če bi pred desetimi leti rekli, da se en e, svetovni kuhar, ki se poteguje za Mišeljino zvezico, spominjal čurke, bi rekel, da si nor. Ampak, ja, spominali so se čurke, da je to nekaj čist normalnega, en proizvod, ki je dejansko del eh, tega našega okolja. Mladinski center, eh, njihova dogajanja, eh, Kviz, eh, resen super podpora za strani Ljudske univerze, za strani eh, vseh javodov, ki so bili v to vključeni, resno en lep dogodek. Hvala lepa in seveda vam želimo še veliko takih izkrivljenih idej. Oh, Zdaj, naslednji projekti, seveda za društvo, tako da na, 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 imamo napreduje, že postavljeno, imamo poletje za narediti, srečanje, trudimo se, da bi čurko, pa vse ta dogajanja tudi vsakomesečno predstavljali. Od, odprli smo tržnico, obleso, že želje, da bi se vsakomesec, vse enkrat na tržnici gor na koge, kaj dogajalo. Imamo nekaj projektov, oziroma upam, da nas vključili v projekte, ki smo se na nek način, ki smo dokazali, da smo ekipa. Kam lahko tudi nove projekte stavili, idej imamo ogromno, samo pridite nas popotiti, kaj treba opet delati. Prireditev Antonovija Ščurka Rijado je tako bila letos drugačna, gotovo pa velika nova izkušnja, tako v tehničnem kot v organizacijskem smislu. In kot ste slišali, društvu Antonovija na Kogu ideje ne zmanjka. Nič čudnega torej, da so z strogim upoštevanjem vseh epidemioloških ukrepov svojo največjo prireditev tudi izpeljali. Občina Središča v Dravi je v minulih dneh pripravila predstavitev partnerskega projekta Turistična destinacija Jeruzalem. Zero to egg, kar pomeni Turistična destinacija Jeruzalem brez odpadkov. In služi promociji življenja brez embalaže. Operacija Turistična destinacija Jeruzaleme Zero Waste združuje partnerje občino Središče Obdravi, ki je vodilni partner projekta, ter partnerje občino Ormož, občino Sveti Tomaž in socialno podjetje Zenjak. Vrednost projekta je nekaj čez 68 tisoč evrov, od tega bo v znesku 50 tisoč financiran preko lokalne akcijske skupine upravne enote Ormož iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. V okviru projekta so že nabavili določeno opremo, ki seveda služi natančnemu cilju projekta. V ta namen se je seveda nabavila predvsem določena oprema toka digitalni panuje, štirje v občini Ormoš, eden v občini Središče, obdravljen Sveti Tomaš, stroj za pomivanje kozarcev, kozarce katere imamo tudi tu kajtoraj gre za recenzijo, promocijo in pa priložnosti, ko ponudimo komo naša dobra vina, potem vrečke iz blaga, skupni količini dva tisoč tudi kozarcev, dva tisoč Dalje smo potem še, e, izvajale so se učne prakse za trajnostni turizem in pa animacijske delavnice s prikazom možnosti življenja brez embalaže po principi zero-vaste, ki ga zagotavlja tudi ponovna uporaba. Torej, te vrečke so se v bistvu sešile, pa tudi te torbe iz, lahko rekli, odpadnih materialov ali pa materialov, ki so kje ostali, tako da v bistvu imajo večkratno uporabo in po meni je seveda to, da čim manj, torej odlagamo nečesa, čim manj smeti delamo. Cilj je sama operacija so torej izboljšane pogoje za hitrejši razvoj gospodarstva, kmetijstva, ostalih dejavnosti ter dvikakovosti življenja, sveta tudi turizma. Operacija je pripomogla k boljši prepoznavnosti turistične destinacije Jeruzalem, ki temelji na trajnostnem razvoju. Potem navaja in postavitev interaktivnih tabel, ki se veda že po naših občinah, lahko vidite, te so predvsem namenjene za to, da obveščamo domačine, turiste in vse tiste, ki pridajo kisli, lahko recimo preko teh informacijskih panelov v tabel pridobijo marsikatero informacijo. Potem kozarcev promocijskih, pomivalni stroj za te kozarce, vrečka, torbe, ki smo jih že omenili. Vse to bo vsega pripomoglo k boljši prepoznavnosti naše turistične destinacije in tudi ponudbe in pa vsega pomenilo neke trajnostne razvoj. Zdaj općine nekako dokazujemo, kako se tiče na področju destinacija Ruzalem Slovenija, da vseeno želimo vlagati, tudi imamo skupne projekte, ki jih želimo vršiti na naši destinaciji Ruzalem Slovenija, konec konca delati na sami prepoznavnosti in pa dodati nekatere dodane vrednosti na področju samega turizma, katere nam bodo zagotovo prinesle dodatno promocijo in pa tudi dodatno obisk turistov, kateri si vsekakor želimo. Verjamemo in upamo, da je ta projekt, katerega smo se zadali, to se pravi predvsem največji delež stroškov, zagotovo predstavlja postavitev interaktivnih tabelj, ki nekako predstavlja štiriindvajset urno dajanje informacij vsem tistim, ki pridajo v naš kraj, to se nam je izredno pomembno zdelo, tako da vsi tisti, ki pridajo k nam, vejo, kje lahko štiriinpetdeset točk informacij dobijo in katerih tudi usmerijo tistim našim ponudnikom, ki so vključeni v svojo destinacijo. Seveda vse tri občine skupaj z drugimi partnerji se trudimo, da bi na področju turizma še razvijali ostale zgodbe. Jaz verjamem, da nam bo uspelo tudi preko takih lastnih projektov uresničiti to, te projekte, dodati nekaj novega v našo destinacijo Ruzalem Slovenija, ki moram povedati, da je vedno bolj prepoznavno. To se nam tudi kaže v obisko leto dvajset dvajset ko smo obeležili Prosti je število nočitev, tudi precej je obisk turistov na našem področju, in verjamem, da ko se spustijo vsi ti ukrepe na račun COVID-19, bodo turisti z veseljem prišli k nam in si ogledali naše lepote. Tudi vso ostalo opremo, moram povedati, da se tudi ogromno vključujemo in promoviramo preko sejmov, zato smo šli tudi v nabavo vseh teh kozarcev. Tudi ostale opreme, ki nam bo omogočila lažjo delo na teh sejmih, tudi ostalih promocijah, ki nekako destinacija je vzelem slovenja, vse tri občine, kot tudi v povezavi z za javnim zavodom za turizem, kulturni šport, ki bodo to seveda tudi koristile. Tako da jaz bi se zahvalil obenem vsem trem partnerjem, vse se pravi razvojne agencije tudi vam medijem, da promovirate, predstavljate naše projekte, zaposlenim vsem, vseh treh občinskih uprav, kar se tiče občin, ki so pri tem sodelovali, se angažirale in pa da smo to projekt pripeljali do tega, da ga lahko tudi na tej novinarski konferenci tudi z veseljem predstavimo. Dodatno pojasnilo k projektu, njegovemu namenu in ciljem je v nadaljevanju podala še direktorica občinske uprave Ormož Milena Debeljak. Veliko je že bilo rečeno o projektu, ki smo ga uspešno speljali skupaj. Kot je že župan Borko povedal, je projekt v zaključni fazi, kar pomeni, da se je strani vseh partnerjev že izvedlo vse, kar je bilo potrebno, torej vse aktivnosti, ki so bile nekako zasnovane v tem projektu. Ker smo pač tudi zavezanci po zakonu o javnem naročanju, smo izvedli tudi vse potrebne postopke, izbrali izvajalce, Ali pogodbe, bodi si o dobavi različnih teh komponent, ki so tukaj zapisane, se pravi, od nabave digitalnih panujev do kozarca, potem vrečk, ki so nastale v podjetju našega partnerja Zenijaka. Pri sami pripravi ali pa prijavi tega projekta smo želeli pokazati prakso, ki se dejansko v destinaciji Jeruzalem Slovenija že izvaja in nam je skupna vsem ter nekako predstavlja prioriteto naše destinacije, se pravi eh, razmišljanje v smeri trajnostnega turizma, da dejansko pokažemo, da se te dejavnosti že odvijajo pri nas. Zato smo tudi v aktivnosti zapisali, da se uporabljajo tako reciklirani materijali, kot vidite pri teh vrečkah, ki so zelo uporabne, pa potem pri artiklih, ki se lahko večkrat uporabljajo, se pravi, da se ne zavržejo po eni kratnje uporabe. Ne? Zato se nam je zdelo tudi smiselno, da nabavimo te kozarce, ki po eni strani predstavljajo promocijo naše destinacije eh, in ponujajo tisto, kar imamo najbolje, eh, pa potem, eh, da eno s drugim eh, skoristimo, ne se pravi, smo zato tudi uporabili oziroma nabavili pomivalni strojki, da dejansko pomaga res na raznih prireditvah, sejmih, da dejansko se pravi kozarce večkrat uporabimo, se lahko sproti umijajo in potem ponovno uporabijo v nasprotju z kakšnimi plastičnimi kozarci, ki dejansko ni druge kot to, da se enkrat uporabijo, se zavržejo in predstavljajo potem dodatno obremenjevanje okolja. Tako da smo želeli predstaviti to dobro prakso tudi ostalim, ne nazadnje tudi pri tej novinarski konferenciji, želimo podariti to, da smo trajnostno naravnani in da si želimo, da bi se ta praksa uveljavila tudi dejansko drugje. Želimo še si več takšnih partnerstv, več projektov, da dejansko lahko, bom rekla, tiste cilje, ki so nam skupne, dosežemo pri teh projektih. Zahvalila bi se na tem mestu tudi vsem, ki ste sodelovali pri realizaciji letega in pričakujem tudi, da bomo dobro še naprej sodelovali. V imenu občine Sveti Tomaš je v nadaljevanju spregovorila še strokovna sodelavka za področje razvoja turizma v tamkajšnji občini Blanka Ravšeljkosi. Poudarila je, da se v občini še kako zavedajo pomembnosti projekta, ki nudi pot do hitrejšega trajnostnega razvoja tako gospodarstva kot kmetijstva in predvsem turizma na območju Las upravne enote Ormož, kar pomeni dvig kvalitete življenja na domačem območju in spodbujanje partnerstv ter večjo osveščenost o pomenu varovanja okolja in ohranjanja narave. Projekt je bil izveden v času od 1. februarja do konca leta 2020. Zelo inovativno in navdušujoče je korona čas preživljajo v Ormoški knjižnici. Med zanimivimi projekti, ki jih izvajo v tem času, je tudi projekt Zapleši z knjigo. V Ormoški knjižnici se kljub ukrepom za zaščito pred virusom vedno kaj dogaja. Uporabniki se bolj ali manj vključujejo v njihov svet in ponudbo virtualno. Kot je namreč znano, Ormoška knjižnica poleg svojega osnovnega poslanstva že odnegde ponuja mnoge zanimive aktivnosti. Eden izmed projektov, ki je navdušil, je bil projekt z naslovom Zapleši s knjigo. Ela Štibler, Gaja Rauschl, Ivatija Kolarič, Rejan Javšovec in Tina Lukmen so bile junake njena tečaja, ki je bil razpisan v decembru. Projekt pa ni bil zamišljen slučajno. Ja, knjižnica v teh časih, prav tako kot vsi ostali, razmišlja, kako se približati uporabnikom bralcem. Kako vzdrževati in ohranjati stik z bralci, in tudi z aktivnimi člani in obiskovalci naših prireditev, ki so bili naši redni gostje pred koronavacom? Zdaj, ker nam je tako vrsta oblika družanja umogočena, smo izhajali iz dejstva, da smo zelena knjižnica, da se želimo razvijati v lokalnem okolju zdrav način preživljanja prostega časa, zdrav življenjski slog. In bralnja to vsekakor je, saj vse odpravlja stres. Hroven tega pa. Ugotavljamo in opažamo, da je zelo pomembno v tem času tudi gibanje. In, um, samo korak je bil potrepen, da smo združili oboje, kako se s knjigo pogibati uh, in v teh časih uh, družiti, zabavati, sprostiti. Tako da smo um, prišli do ideje, da bi povabili vse, ki nas spremljajo, ki nas obiskujejo, ki radi berejo, da bi v tem decembrskem času, ki je bil zaznamovan z za, socialno distanco, z prepovedjo družanja. Da bi v tem veselem času zaplesali, zaplesali sporo, posebno prijatelico, knjigo. In kdo je pravzaprav vodil ta projekt? Domnevam, da je, verjetno, tudi Jurek Masnen, ne, ki je nekako sodeloval z vami, sodeloval na nek način. Ja, ko smo projekt idejo razvijali, smo se spomnili na umetnike, na, Plesalce, ki jih v knjižnici morda včasih pozabimo, ker nam je v prvem plano vedno bila uh, literatura. Spomnili se smo na Jureta, ki je navdihoval že v svojem otroštvu, v času osnovnega in srednjega šolanja v Ormužu s svojim izjemnim pe, uh, plesnim talentom, ker smo malo izgubili sled uh, v njem in njegovem delu, smo ga preko socialnih omrežij poiskali, predstavili našo idejo in bil je takoj za sodelovanje. Tako smo z njim posneli kratek uh, pogovor o tem, kaj mu pomeni ples, uh, o njegovi uh, plesni poti. Uh, presenečeni smo bili, da se v tem trenutku ne ukvarja toliko s plesom, kot se je v preteklosti, ko je bil. Um, Profesionalni plesalec, kar nam je žal, ampak opažamo, da bo kark malo več nazaj plesal. In veliko veselja nam je bilo, da je Jurek, kot nek motivator in podpornik ideje za plešči z knjigo, tudi pripravil uh, svoj ples z knjigo. Imate morda načrtu, da bi ponovili kaj takšnega, glede na to, da bodo zdaj po videnem eh, bralci, še posebej mlajši, eh, dobili pogum za to. V načrtu imamo še izvedeti nekaj natečajev v naslednjem letu, s katerimi bomo spet trudili na različnih področjih motivirati bralce, inovativnost, kreativnost, neko tako bralno-kulturno udejstvovanje. Tako da na tečaju še bo, v katero smer bomo šli z naslednjimi natečajami, naj še zaenkrat ostane skrivnost. Želimo pa si ja, tudi spodbuditi v našem okolju mlade, pa tudi starejše, da si drznejo, da si upajo. Zavedali se smo že, ko smo snubili na tečaj, da je to ena prepreka, da je določen sram, nelagodje pred tem, da bi se javno izpostavili. Ampak gremo naprej in vidim, vidimo, da se tudi na tem področju ljudje spremenjamo. Branje in pesem odpravljata stres je bil slogan, ki so se ga posluževali za vzpodbudo oziroma nagovarjanje o prijavi na tečaj. Seveda pa je verjeti, kot v knjižnici pravijo, da bo še podobnih natečajev in aktivnosti, ki navdušujejo. Vso ponudbo in obvestila pa najdete na njihovi spletni strani. Sedaj pa v Ormušu, v gimnazijo, kjer se veselijo novega srednješolskega programa Zdravstvena nega. V tem času že vabijo k vpisu zainteresirane devetošolce. Na razpolago je 28 mest. Po kar nekaj letnih prizadevanjih bo gimnazija Ormuš s 1. septembrom letošnje leto sprejela prve dijake programa Zdravstvena nega. Devetošolcem tako poleg programa Splošna gimnazija in predšolska vzgoja od letos ponujajo še tretji izobraževalni program. Dijaki se bodo tako na gimnaziji Ormož lahko izobrazili tudi za poklic medicinska sestra oziroma tehnika ali tehnik zdravstvene nege. Ja, Naj povem, da smo res izjemno veseli. V oktobru smo dali prošnjo za razpis, potem smo decembra dobili možnost predloga razpisa in v januarju odločitev, da je razpisana srednješolski program zdravstvena nega na gimnaziji Ormož, torej za 28 dijakov, tako da s 1. septembrom 2021 pričnejo prvi dijaki na naši šoli, na gimnaziji Ormož, z izobraževanjem na tem programu. Naj povem, da smo seveda izjemno veseli. Še bolj veseli bi bili, če bi imeli danes dijake tukaj, devetošolce, ki bi jih lahko osebno povabili, da bi lahko skupaj po klepetali, da bi lahko povedali, kaj vse prinaša za možnost, se pravi, poklic tehnik zdravstvene nege, tehnika zdravstvene nege. Naj povem, da je to v bistvu popolnoma enak program, kot ga izvajajo po vsej Sloveniji za zdravstveno nego. To pomeni enak program kot je. Zdravstvena njega v Rakičanu in v Mariboru. Se pravi, to je stari naziv Srednja medicinska sestra, danes je pač novi naziv tehnik zdravstvene nege, tehnica zdravstvene nege. Tako da, ja, zelo se veselimo, kajti imamo kar nekaj dela. Seveda je potrebno poiskati kader, ki bo tako začel ta program, da bo resnično zaživel. Tako um, sestavljen tudi uh, iz predmetnih področjih, se pravi iz strokovnih modulov, in pa potem odprtega kurikuluma, da bodo lahko uh, pridobivali kompetence, ki so potrebne za ta poklic. Uh, mogoče naj povem tudi to. Da se pravi, tisti, ki se želijo vpisati na program zdravstvene nege, da morajo imeti končano osnovno šolo, da seveda 28 mest je veliko in da se veselimo vseh, ki jih bo ta program zanimal. Kako pa zvedeti več o programu, pa bo seveda povedala naša svetovalna delavka, gospod Polona Kosec Krajnc. Priprave vseh vrst, tudi prilagoditve učilnic, že potekajo. Res je, torej priprave na naš novi program, katerega vpis bo potekal s 1. septembrom 2021, se že začenjajo. Prav tako se začenjajo vse priprave, v veliki meri je, v prvi fazi, najpomembnejše, informiranje bodočih naših dijakov, torej učencev osnovnih šol, in pa seveda priprave na sam program na naši šoli, kjer se pripravljajo specializirane učilnice in vse stvari, ki spadajo v ta nov program. Učenci pa morajo in pa seveda. Posledično tudi njihovi starši, svetovalni deloci na šolah, ravnatelji osnovnih šol, v naši bližnji in širši okolici. Biti seveda dobro informirani, uh, torej, uh, kdaj se bo pričel upis, pod kakšnimi pogoji se lahko učenci vpisujejo, uh, tudi kakšne možnosti imajo za nadaljni študij. Uh, v skladu z rokovnikom za upis za šolsko leto 2021-2022 uh, se bodo učenci devetih razredov potem vpisovali uh, oziroma oddajali najprej prijave, se pravi, prijavljali uh, v srednje šolske programe, med drugim tudi. Letos prvič, kot smo že omenili, večkrat novost, prešolsko oziroma se upravičujem zdravstveno njegovo, in do 2. aprila oddali svoje prve prijave za upis na našo šolo. Potem bodo do 22. aprila, v skladu z Rokovnikom, lahko tudi prenašali te prijave na različne pre, torej, programe, na različne srednje šole. In potem, če se bodo odločili, seveda v tem primeru tudi za našo šolo, jih bomo med 16. in 21. junijem povabili na opis. Jaz upam, da živo, tako kot smo ga izvedli tudi predhodno leto. Da so pa res dobro informirani, pa izvajamo že od, od oktobra. Torej, informiramo učence. Prebližno po skoraj 30 osnovnih šolah, katerih bazen imamo tukaj pri nas, zelo intenzivno, od oktobra naprej potekajo te predstavitve, do zdaj dveh programov, potem pa tudi tega našega tretjega programa na razrednih urah, tržnicah poklicev in pa tudi prek meja. Moramo povedati, da vabimo se tudi naše sosednje šole, na, naši sosedi Hrvaške, in so njihove odzive tudi že dobre. Februar v februaru nas tudi že vabijo na predstavitev. Več podrobnosti v zvezi s programom zdravstvene nega na gimnaziji Ormož boste lahko izvedeli v času informativnih dnev, to je 12. in 13. februarja, ko pa bosta predstavljena tudi gimnazijski program in program predšolske vzgoje. Zgoje. Informativni dnevi bodo letos potekali virtualno, ko pa bodo na gimnaziji ponudili tudi možnost virtualnih klepetalnic, kjer boste lahko vprašali karkoli vas bo zanimalo. Občina Ormož v tem času razmišlja tudi o morebitni ureditvi dijaškega doma, vkolikor bi se izkazala potreba oziroma interes. Gre seveda za velik zalogaj, ki pa bo enkrat v budućnosti morda neobhoden. Sedaj pa k športu, narečneje k futbalu. V prvi slovenski ligi je bil odigran 14. krog, kjer sta oba naša predstavnika, hiša Daril in ščicar Sveti Tomaž, morala priznati premoč, ko bariškemu oplasto in evropskemu dobavcu. Futsaljeri v prvi slovenski ligi so odigrali tekme 14. kroga. Najprej si bomo ogledali nekaj zadetkov s tekem na vrhniki v Zagorju in v Sevnici. Nekaj več minut pa posvetili tekmama, kjer je gostovala naša televizija Ormož. In sicer na tekmi hiša Daryl Ptuj, oplast Koperid in Tomaš Šicbar Dobovec. Navrhniki so se gostiteli, fucalieri Silika, morali močno potruditi, da so obnali zadnjo vrščeno Dobre polje. Gosti so prvi polčas dobili z izidom 2 proti 1. In tudi globoko v drugem polčasu so bili blizu prve oziroma prvih točk v prvi slovenski futsaligi v svoji zgodovini. Načrt testa je jim pokvarila zadetka v 28 in 39 minuti, ko sta se za siliko zadela Alan, Mora, Tagić in Tod Ciuha. V zagorju v Psavi so domačini zelo dobro pričili tekmo in tim Ripovejc je v 15 minuti zadel za vodstvo z 2 proti 1. Sledili so kar 4 zaporedni zadetki, Škofijski Bronxov in prezem vodstva z 5 proti 2 v 33 minuti. Končen izid Minše, Bronx 3 proti 6. Okrepljena letija je brez večjih težav prestopila v viro imenovano Sevnica. Brazilec John Lennon je že dvakrat v drugi minuti zatresel mrežo gostiteljev. Do odmora se je prednost letijanov že povišala na 5 proti nič. Končen izid 9 proti 1 za letijo je v 40 minuti dosegel John Lennon. To je bil njegov 19. prvenstveni zadetek, s čim se je izenačil na vrhu lestvice strelcev s članom dovolca Lukom Peričem. Za našo ekipo smo obiskali tekmo na Ptuju, kjer je drugovrščena hiša Daril gostila v preteklosti dvakratne državne prvake. Danes pa šele devetovrščeno ekipo prvenstva Oplasisko Barida. Pri tekmusta nam kapetana obeh ekip zaupala naslednje. Ja, tako je, letos še sezona je bila za pozabo, ampak nismo še vrgli puške v koruzo, gremo iz tekme v tekmo. Tu danes ni več drhač, pršili smo sem popiko, če ne celo po tri. Tako da bomo videli, kako bo potekla tekma in srečno nasprotnikom. Zanimivost, kar 78 odstotkov točk, oziroma 7 od 9, ste usvojili letos v gusteh. S tem dokazujete, da lažje in manj obremenjeni igrate v gusteh. Torej, to je tisto, kar ste rekli. Tudi danes želite točko ali celo tri? Ma ja, sigurno, na to statistiko nisem neki pozoren, ampak ja, tekmo normalno, kot da bi radi radi doma, mi gremo vsako tekmo po točke in danes neš drhčač. Za konec, zadnje vprašanje: malo optuženih, kje tiče njihova največja moč? Ma, sigurno imajo odličnega trenerja in ki jih zna usmerjati vse mlade iravce, in tudi nekaj bolj izkušenih. To je dobro povezalo, imajo odlično ekipo, odlične posameznike. In uh, to je njihova največja moč. No, ja, štartali smo dobro, dve tekme, dve zmage, uh, dve težko, težko pri borbi z mage. Uh, upam, da danes zmagamo, pa vidimo kaj bo zjetilo. Danes je to že tretja tekma v zadnjih sedmih dneh. Je mogoče čutiti kakšno utrujenost ali celo zasičenost po tekmah? Mislim, da ni nekaj utrujenosti, da smo dobro pripravljeni na to tekmo. Oblast je ekipa, ki je nekako kljub številnim težavam ne gre odpisati. Kaj pričakujete od današnjega nasprotnika? Po uh, Evo, pa smo ja, dobro ekipo, ki je nas teče danes, mislim, da je to sezono. Uh, danes pričakujemo težko tekmo in upamo, da bomo na koncu se veselili trih točk. Sveto danes je zelo pomembno tekmo, tako za vas kot za oblast. Vi želite ostati, je enostavno predvideti do konca rednega dela. Saj, mi si delimo na koncu, ostati na drugem mestu po rednem delu, opa se pa seveda potrebuja točka za playoff. V prvem polčasu sta obi ekipi imeli kar nekaj priložnosti, da bi se tresli mrežo nasprotnika, a se to ni zgodilo vse do zadnjih sekund prvega polčasa. Ko je že vse kazalo, da boste ekipi včeli na odmor brez doseženega zadetka, je gostom to uspelo 34 sekund pred koncem prvega polčasa, ko je po podaji iz kota, kapetana Danja Vulikiča, zadev Aljaš Kustrle. Takoj po končanem prvem polčasu sta pred našo kamero stopila Andrej Mohorič iz vrsta Oplasta in Jeremi Bukovec iz vrsta Hiše Daril. Mora biti zadovoljni po prvih 20 minutah. Ja, super, pristop ekipe je super na mestu. Zaenkrat smo brez poškodb, če bomo tako še držali, bo super. Danes mi zdi, da igrate zelo, zelo dobro predstavo. Ja, Poznati se, da je prišel nazaj inajc, in se borbamo, vsi en za drugega. Tak pristop, še Ček. drug polčas, pa bo vredno. Ja, Želim vprašati, kakšne so pričakovanja v drugem polčasu? Kaj boste storili, da boste obdržali ta rezultat? O, Taktika bo gotovo ista, pač zadržati brez gola, in to je danes. Pri, smo prišli po tri pike, in upam, da jih bomo lahko dnes. Disi se mi, da vam danes nikakor ne steče. Ja, mislim, da smo dobro igrali, vendar se vedno zadrži, da ne zadanemo, ampak na koncu smo ga prijeli, po našem srečaju, ampak dobro, imamo kaj, moramo naprej igrati, tako kot smo zdaj, na pol napadalno, in upamo, da čim prej zadanemo zadetek. Opast danes je zelo, zelo neugoden nasprotnik. Ja, kot vidite, so se nam kar dobro postavili v obrambi. Globoko nas smo malo razbrali in to je rezultat prve polovice. Ja. Kaj pa treba spremeniti v tem drugem polčasu? Mislim, da moramo še bolj napadati njihov gol in čim prej zdaj zadeti, da se nam odpre igra in potem lahko zmagamo, oziroma končamo z mahom tekmo. V drugem polčasu smo videli še živahnišo predstavo za obe strani in ljubiteli fucala pred malimi ekrani so lahko uživali. Marko Mohurič je gosta v 27 minutih popeljal do prednosti dveh zadetkov. Zadešalo je po presenečenju v Ljudskem vrtu. Najboljše minute na tekmi so oficerji trenerja Roberta Grdoviča okrovnali z dvema doseženima zadetkoma v 30 in 31 minuti. Najprej je za prekrasen zadetek poskrbel Borotrušna, na dve proti dve pa je izenačil prvi strelec Ptuja letos Bukovec s svojim že 18 zadetkom. Pri doseženem golmu je pomagal tudi vratar oplasta Denis Krivec, ki sicer svojo vlogo na tekmi na Ptuju opravil odlično. Proti koncu tekme je vse kazalo na Remiji, ali so si domačini tik pred iztekom tekme privoščili hudo napako pred svojim golom in Marku Mohurič je lepo zadel v dolgoratarjev kot za zmago oplasta proti Ptuju s 3-2. se mogoče motim, ko razmišljam, da je to bila mogoče ena vaših najboljših tekem v letošnjem prvenstvu. Ta tekma je bila zelo, uh, bomo rekli, dobra, z naše strani disciplinirana, z malo napak, uh, kot je na nas v prejšnjih tekmah pol stale, uh, da imamo zaidko malo točk. Uh, Drugače, ne, bo, ne bom rekel, da je to ena najboljših tekem, zato ker v bistvu proti vsem z vrha lesvice igramo veliko lažje in tudi Bolj, posledično boljše, da nam pač te ekipe bolje ležijo, ko jih mi malo bolj čakamo na njihove napake. Uh, v glavnem, pa ja, vseeno, generalno, ko zmagaš, se nimaš kaj preteževati. Se pa strinjate, da deveto mesto pred tem krogom ni realno stanje vaše ekipe? Ne, mi pred sezono smo ciljali uh, na više mesta, uh, zdaj smo pa, pa vedeli, da v bistvu se ti lahko zgodi, da si tretji ali pa deveti, da so pač v tem sredini desnice ekipe tolk uh, izenačene in smo mi potegnili ni kratko. Vedno si nekako sankriv, malo treningov, tudi tako vidim situacija, nam ni šla na roko, vedno nam manjka eden ali pa dva igravca, s treningi smo zelo omejeni, ampak ok, je še neki tekem do, do konca rednega dela, moramo nabirati točke in potem bomo videli, kam to pelje. Nova priložnost za točke, pa je že v torek, za ostala tekma, na vrhniki. Ja, spet TV na vrhnika, s kotelo mislim, da bomo lažje igrali kot ne vem, s Sevnicom, Mišem in ostalimi. Uh, je pa tako, da se bomo morali pokazati isti pristop, uh, isto energijo, bo, vsi bomo morali dati vse od sebe uh, in jo se nadajem novih točk. Kljub porazu mislim, da si nima tako evočitati, prikazali ste dobro igro, ampak oplazd danes, mogoče celo njihova najboljša predstava v sezoni. Ma ja, mi smo jih ja, rad točno tako, kot jim paši, da se, na... se društvo, kako rečeno, neki kontor nismo imeli, mi smo pač napadali, hoti da ta gol zabiti in to bi dal nam voden lin za njih, ker so šli kontor in zabili. Lepa reči, da so se. Si popolnoma zaslužili. Ste mlada ekipa, dobro, vi ste izkušeni maček v tej ekipi, ampak mogoče se ta mlada ekipa pravnatašnih tekmov klupa Razo ne več nauči. Ja, to je res, mislim upam, da se bomo, kaj ste tega naučili, no, zdaj je na tem, da se naučimo na teh napahah, je pa resno, da pač vidite malo, da ko, ko so to ti gusti momenti, da ta ekipa še ni ta, ki je potegana vozna prej, ampak pač, do zdaj smo v smeri teh mehovalcev, pa pač ena od njih ne more iti skozi imel sem občutek, da ni bilo tiste prave svežine, kljub vsemu ste odigrali tri tekme v sedmih dneh, kar vseeno ni enostavno. Ja, to je res, ampak niti to ni nek izgovor. No. Če imamo najmlajšo ekipo, mislim, da tu lahko, če imaš dvajset let, lahko igraš vsak dan, tu par let nazaj se je končnica igrala petek torek in mislim, da to sploh ni noben izgovor. Na srednji krok letija, praktično lahko veliko stvari odločite o istem končnem drugem mestu po enem delu sezone. Ja, to je res, ona ja. tekmo bo odločila, kdo bo drugi Oziroma, kdo bo imel tekmo več doma, v polfinalu, če pridemo do tega, seveda. Jaz mislim, da bo super in tudi fajn, da imajo oni vse svoje grabce, da se vidijo, kakšne kipa so in kako lahko z njimi gremo. Njihovo okrepljeno zasedbo zagotovo ne bo manjkalo motivacije z vaše strani. Ne, to je dervis, tu za drugo mesto in kumi čakamo, da bo tekma. Nič nič. 35 sekund do konca prvega polčasa in gol! Gol zdaj oplasta, igralec številko pet je zadev in sicer Aljaš Kuster, ki je na zadnji tekmi v Zagorju proti Minšam ne igral. In gol, oplasta, zdaj bomba, tam Marka Mohoriča za dve proti nič, 27. minuta. Strelet se vodilnega zadetka v prvem polčasu, 34 sekunde pred koncem prvega polčasa so v celerih državah. Borod, ročno, kakšen gol, borota ročne. Aljaš, kustar ležala pri Bukovcu, tam še vedno leži enak, Bukovec, desno, kaj se je, Bukovec. In go, Bukovec je dosegel zadetek, tam še vedno leži, redna, upam, da ni kaj hujšega. Ne, potrebno ukvarjanje z sojenjem in s čemerkoli drugim lahko je usodno. In doorkoli bo zdaj naredil napako, bo ob točko. In gol Marko Mohori. Pačen gol, bomba v dolgotlini, točno na nogo je žoga se je odbila. In Marko Mohorič je zadev v 39 minuti. Hiša Daril tuj oplasku Barit 2 proti 3, polčas nič proti 1. V Juto Mero je gostoval evropski dobovec, ki je upravičil vlogo favorita in premagal Tomašica z izidom 4 proti 1, polčas 3 proti 1. Za Peteljine je zadetek dosegel urban Sinekovič, za goste so bili natančni Turk, Čeh, Čuviec in vrtar Puskar, ki je postavil kočni zid v 39 minutah. Mislim, da smo danes odigrali eno boljši tekem v tej sezoni, da bi lepo ponavljali take predstave v naslednjih krogih, ko nam boš točke res štele dvojno. Danes pa dobra predstava, igrali smo, tako kot smo se dogovorili, na nekaj dolge žoge nismo iskali neke igre ena na ena, ker vemo, da je tu dovaj za Lomoćin, tako da smo probali s čim manj napakami priti s čim bolj aktivnim rezultatom, čim bolj dalje v igri. Je pa res, da smo konec drugega, prvega pa učasa smo neke neumnosti naredili, nismo v zadnji minuti mislim, da dobili dva gola katera, mislim, da je bila, se je pa učas končal z rezultatom ena na ena, bi bila po tem drugem času zahtevna igra za Dovojec. Dovojec je res da dobra ekipa skozi celo tekmo so pokazali, kaj znajo, ampak mislim, da smo se kar korektno zaprstavili. Eden od velikih trenutkov srečanja je bil po mojem mnenju deset metrov, a šest prekrškov, vi ste to priložnost niste izkoristili, gost je so, to sredno. Ja, to je isto, mislim da proti Dovodcu moraš vsako šanso izkoristiti, proti Dovodcu smo danes imeli številne priložnosti, proti njim že par sezon nismo imeli tako, tako dobrih šans, tako da tepenasta realizacija, tista desetka bi mogoče pretehtala tekmo v našo korist, ampak tako je, to moramo vzeti in se pripraviti za petko tekmo, ki je veliko bolj pomembna za nas. Ja mogoče bi malo zvenelo, Uh, smešno, ampak kljub temu, da smo tekmo doma zgubili, moram v prvi vrsti pohvaliti fante uh, za odličen pristop, za, za dobro borbo. Uh, bom rekel, da so izpolnevali uh, to, kar smo se dogovorili v Slačilnici. Uh, mislim, da smo v tekmo v prvem času odlično igrali, v Egalu držali do same končnice, uh, tam pa so se zadeve potem zalomile, kljub temu, da smo imeli prvo desetko in nismo izkoristili dovojce. In pa tudi rutino izkušnje, eh, za bil eh, tisti zgolj z desetke, še enega, eh, potem so šli na neko varno razdaljo 3-1. Mogoče smo si v tistem trenutku zaslužili več, ampak eh, na drugem polčasu je bil potem eh, nekje eh, naš cilj, da poskušamo ostati blizu, poskušamo pripeljati tekmo eh, v končnico, se, se pravi z dvema, enim golom za ostanka, kar nam je nekje tudi uspelo, moram te pohvaliti, vsem tem sem zadovoljen. Na koncu pa smo se izmenili za, za to, da poskušamo rezultat držati, ogroziti samo Če gre. Na žalost smo pri eni izmeđuok malo preveč tvegali na nasprotnikov vratarje, to je skoristilo, dosegli smo štiri za detek. Čestitam Dobovcu na treh točkah, čestitam moj fantom še enkrat za borbo. Mogoče se nismo želeli kakšnega kartona, pa bi bil kakšen karton preveč, kar nas lahko drago stane na slednjih krogih, vse ostalo pa zelo dobro, sem zadovoljen, vidljivo so bistvene premike, glede na prejšnjo tekmo proti dobremu polju kar me veseli in smelo gledamo naprej. Pa ok, predvsem želim čestitati ekipi na še eni pobedi, znači nastavili smo svoj pobjednički niz v Slovenski ligi, mislim da to ni lagano, da vidite, da je vsakim kolom to potvrđuju i evo to je naša nova pobjeda. Nekoliko dana prije smo imali normalno i jako tešku utakmicu Lige prvaka gdje smo evo ušli među 16 ekipa, svakako da je treba i vrlo kratko vrijeme bilo za oporavak nakon teškog puta koji smo prošli, ali opet ekipa je pokazala s tim da bi ovu utakmicu podijelila na dva lica. Nisam previše zadovoljan ako kažem u prvom dijelu kako smo igrali, imali smo previše pogreška gdje smo protivniku dopustili da bude opasan i gdje je imao neke, neke, ovaj, dobre situacije za postizanje pogodka. Svakako da moramo na tim stvarima, dok u drugom dijelu Bez obzira što nismo postigli pogodak, međutim mislim da smo imali potpunu dominaciju, da je samo ovaj, da smo putili preko dvadesetak udaraca na gol gdje smo i na kraju krajeva ovaj, slagali dobre akcije, kontrolirali kompletnu utakmicu, je doveli pri kraju i upisali novu pobjedu ovom prilikom svakako bi volio čestitati svojim igračima. Mi nastavljamo dalje normalno raditi, pripremati se već za utakmicu u petak imamo vrlo gust raspored i idemo svakom utakmicu, teže ćemo uvijek pobjediti, teži ćemo napraviti što je bolje moguće od nas evo, i, i probati se što bolje pripremiti za novu ovaj, europsku utakmicu. Ja, slažem se, ok, da je bila jedna utakmica gdje svakako gdje smo evo, uspjeli po, doći do vodstva, nakon toga kao da smo se nekako opustili, dopustili domaćinu da da ovaj na niže nekoliko prilika i dogodilo nam se opet puno, nismo dobro reagirali kod dugih lopti, protivnik je pokušavao puno s dugim loptima u naš šesterac bacat i jedno tu su iskoristili i došli do izjednačenja Međutim, opet govorim, nastojali smo igu, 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 mi težimo igri, na kraju smo e, svojim dobrim ritmom, svojom kompletnom znači, igrom e, slomili protivnika u završnici prvog dijela e, gdje smo uspjeli na kraju ovaj utakmicu ovaj, prelomiti u našu korist. Na lestvici vodi Doboved z maksimalnimi 42 točkami, Ptuj je 2 in pri 34 točkah. Šest točk manj ima 3. uvrščena Litija. Tomaš je padajoč 4. na 6. mesto, Mlinše so 8., Sevnica 9. in Dobrepol je 10. V 15. krogu, petek 22. januarja, Tomaš v Jutumeru ob 20. uri gosti Mlinše, Ptuj odhaja na derbi kroga u Litijo. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem se šije Andrej Zanšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andy, ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andy, da bo življenje bolj pisano. Dobrodošli v trgovino Jurček Vormožo. Poleg širokega spektra barov za vse površine ponujamo tudi sliko pleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delovna oblačila, čistila, suhomontažni material, materijal za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najstodobnejših mešalnicah barov vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili druge. V trgovini Jurček, v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu, vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 ura in v soboto med 7 in 13 ura. Ker je ni bilo podobne lepote kot pri nas. Podnebje kot ustvarjeno za vinsko trtno in rodovitna prst je izziv za vinarja, a raj za ljubitelje vin. Vinorodne gorice okoli Jeruzalema. Odengdaj dom odličnih vin. Pot vodi med četrtami v rajsko okolje za oddih in sprostitev. Naša 2400-letna vinska tradicija ponosno odmeva doma in po svetu. Roke vsakega od številnih vinogradnikov našim sortam utisnejo osebni pečat in podpis. Tisoč spominov lahko napišemo skupaj, ker si želimo biti del tvojih zgodb in novih načrtov. Naši kraji so pravi raj za popotnike in športnike. Pri nas se lahko vnaužijajo neokrnjene narave. Želimo ohraniti našo kulturo, to je naše poslanstvo. Nove poti lahko gradimo le, če vemo, kdo smo, odkot prihajamo. Želimo biti skupaj in uživati v tem, kar smo prišli, sadove naše zemlje in nagrado za trud naših rok. Ker tukaj, tukaj se počutimo kot družina. Tu smo doma, Jeruzalem. Pristno slovensko, prijetnega vonja, polnega okusa. Na voljo tudi s tujskim česnom in tujskim lukom. Vse od polja do olja, Jeruzalem Sat. Podjetje Obsen.jo za inovativne energetske rešitve, optimizacija stroškov energije, projektiranje, svetovanje in nadzor, inženiring in vzdrževanje v energetiki, izgradnje in montaže razsvetljave, proizvodnja elektroenergetskih naprav, trženje električne energije. Obsen.jo Ljuhomerska cesta 30 Ormož v službi prihodnosti. Sem tim Gyse, za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član Amzels, kaj pa vi? Študijajte se zdaj, ker član prihrani vsak dan. Amzels je pravi prijatelj. Toliko za danes. Hljub korona času in nepredvidljivim situacijam se trudimo biti naslednji dogodkom, ki pač potekajo v okviru danih možnosti. Z upanjem seveda, da bomo kmalo premagali korona in zaživeli normalno. Ta čas pa velja. Pazite naase in se nam pridružite kdajkoli tekom dneva. Naš program seveda teče brez omejitev. Hvala za pozornost in srečno.